Iskal sem uro za zalivanje vrta. In v poplavi ponudbe, različnih cen, kvalitete in tako naprej, sem naletel na tole. €7,88 iz Kitajske. Poštnina 5 evrov. In po enem mesecu čakanja, evo, urca za zalivanje. Zgleda, da se dobi v treh modelih. Na sončne celice, baterija ali priklopljena na stalno elektriko. Jaz sem vzel tole, na baterije. Navodila. Kitajščini in v angleščini, kar je ok. Na prvi dotik izgleda zadeva kar solidna. Zaščitni pokrov. Brez baterije seveda. To je verjetno predalček. Za baterijo. Evo. Super, gremo testirat. Naštimaš mu uro. Naštimaš mu uro. Potem ob kakšni uri ne začne in koliko cajta ne zaliva. Cok. Zaenkrat zadeva zgleda bomba. Urča.